Na začetku je čista sreča, neskončno veselje in svetlo upanje in mnogo načrtov in idej. Čas mineva in vaša življenjska pustolovščina se odvija včasih tako, kot si želite, drugič malo drugače. Edina stalnica na razburljivi poti življenja so ljudje, ki so vam blizu. Družina in prijatelji so tisti zanesljivi temelj, na katerega se lahko vedno oprete. Ker bratu ali sestri ne odrečemo pomoči. Ker so starši eni in edini. Ker kri ni voda. In ker je vaša družina samo vaša, je vir moči in navdiha v trenutkih, ko boste iskali opore. Je vir ponosa, ob katerem vam bo vedno znova zaigralo srce. Zato ohranite spomine na najlepše, najbolj ganljive in dragocene družinske trenutke. S knjigo o vaši družini, z družinsko kroniko. Neprecenljivo zakladnico vaših zgodb, doživeti in spominov. Največ, kar lahko zapustite prihodnjim rodovom.